Danes ste pripravili konferenco z naslovom Nove poslovne ustvarjalne poti. Kakšen pomen ima ta ustvarjalnost in inovativnost v času finančne in gospodarske krize? Ker prihajamo z družbenega področja, se nam je zdelo zelo pomembno, da podamo poudarke, kako je pomembno povezovanje na eni strani neprofitnega področja v nekem družbenem okolju, na drugi strani pa povezovanje tako z vladno stranjo in pa predvsem z gospodarstvom. Ocenjujemo namreč, da lahko eni kot drugi prispevamo k boljšim pobudam in pa idejam, ki lahko implementirajo določene projekte, ki seveda nimajo samo ali lokalnega, nacionalnega, ampak tudi mednarodno raven. In prav glede na samo pobudo Evrope oziroma Evropske unije, da je letos leto ustvarjalnosti in inovativnosti, želimo z posameznimi prispevki dodati neko dodano evropsko vrednost, če smem tako reči, oziroma dimenzijo, ki lahko prispeva predvsem k pobudi, da damo podarek na ustvarjalnost tako zaposlenih ali pa tisti, ki kakorkoli so ustvarjajo ta družbeni prostor, da prispevamo združno k boljšemu na eni strani počutju, na drugi strani pa tudi samemu položaju neke družbe. Predvsem se nam je zdelo pomembno, da damo pobudo za vsebine in v prvi vrsti našega srečanja je to gospodarstvo oziroma podjetja, ki so na nek način prva, ki so najbolj utrpela tako imenovano krizo, ki v tem hipu tudi traja. In glede na to smo poskušali povabiti različne akterje oziroma predavatelje na eni strani iz vladne strani, na drugi strani pa iz primerov dobrih praks, kako lahko združujemo in se povezujemo in se ustvarjamo za boljšo prihodnost in na nek način oblažimo stiske, ki se pojavljajo vsak dan. Na drugi strani smo pa želeli s tem dati pobudo tudi predvsem mlajšim, da še tako smešna ideja včasih obrodi najboljše sadove in s tem bomo nadaljevali tudi direktno z vsebinami, ki se bodo odvijale v šolah, tako v osnovnih in srednjih in na zadnje stopamo tudi do vrat same univerze. Naša želja je enostavno, da damo pobudo, da to leto, ki je bilo reklamirano v smislu ustvarjalnosti in inovativnih pristopov, damo podporo in pa tudi sami s svojim načinom dela spodbujamo ta način razmišljanja in delovanja.